V podjetju AgiliCity razvijamo programsko opremo za načrtovanje mest. Osnovni problem, s katerim se mesta spopadajo danes pri načrtovanju svojega prostorskega razvoja za prihodnost, je nepreglednost in nefleksibilnost prostorskih načrtov. Mesta namreč za svoje načrtovanje še vedno uporabljajo zastarele prostorske načrte, ki vsebujejo več sto strani besedila. Naše orodje te prostorske načrte pretvori v interaktivni 3D prostor rešitev, kjer se stavbe same prilagajajo prostorskemu načrtu in nas hkrati opozarja, če karkoli ni skladno z regulacijskimi določili prostorskega načrta. Produkt je posledica več let raziskav in razvoja na področju računalniškega oblikovanja mest. Jedro ekipe sestavljamo 400 ustanovitelji, danes nas je v ekipi že 7. Takoj po ustanovitvi smo že validirali produkt na tržišču, do danes imamo nekaj več kot 110 strank, predvsem iz Združenih držav, Evrope in Avstralije. Med njimi je tudi 8 mest, naprimer Ženeva, Oslo, Štokholm ali Minneapolis. Na letni ravni smo v prvem četrtletju 2018 zabeležili 300-odstotno rast.